Hana, evo, zdaj pa dajemo tebi besedo. Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni vsi. Sem zelo vesela, da sem danes tukaj z vami. Malo imam treme, ker ponavadi pričujemo skupaj z možem, pa me on malo reši, če meni kaj zmanjka. Ampak danes je šel z enim sinom še na eno drugo stvar, tako da nisem mogla oba priti. Ko sem razmišljala, v katerem delu življenja naj vam spregovorim, sem se odločila, da bi vam rada povedala, kako me je Bog skozi življenje reševal, tudi prek moje hčerke Evelin, ki je danes tukaj. Čeprav sem včasih izbirala tudi bolj krive poti, ampak je ves čas imel Bog načrt za mene in za mojo družino. In ta moja zgodba je ena taka zgodba o upanju in to upanje je tisto, kar bi vam rada danes mogoče predala naprej. Zdaj, slike so bile včeraj dodane, tako da ja, mogoče lahko s tem začnemo, ker jih je enih par ni ves čas. V glavnem, imela sem kar srečno otroštvo do 5. leta. Moja starša sta bila zelo mlada, ko sta se poročila, ampak zakramentov pa nisem prejela, ker moja mami ni bila verna. In ko sem bila stara 5 let, je moj oče umrl v prometni nesreči. Mami pa, oziroma, ja, najprej se je zgodila pri 5 letih ločitev, potem je pa on, ko sem bila stara 6 let, umrl v prometni nesreči. Tako da sem odraščala med različnimi pogledi na življenje in vero. Verjamem pa, da sem prek moje babice, ki je ves čas molila zame, da sem našla uteho v veri, ki se je kasneje utrdila prav skozi preizkušnje, predvsem z najino prvorojenko. Skozi najstništvo, se pravi pri 7 letih, sem po babičini priprošnji prejela zakramente, se pravi sveti krst, pa prvo sveto obhajilo na isti dan. In v bistvu mi je vera zelo veliko pomenila, no. Babica mi je ves čas vodila k maši in zmolila z mano. Po drugi strani sem imela pa kar malo nasprotovanja s strani moje mame, ki me je hotela kasneje tudi izpisati iz cerkve. Ampak Bog je že dal pečat v moje življenje in nekako sem čutila, da je to prava pot. Pa skozi najstništvo sem se oddaljila od Boga, pač zabave, fantje, hodili smo ven, ne vem, sem bila sicer z eno nogo še vedno v cerkvi, ampak bi verjetno po nekaj časa tudi k maši nehala hoditi, če ne bi srečala čisto, tako bi rekla, po naključju ali pa po božji previdnosti mojega moža Grega, ker sem se vpisala na en tečaj kitare in je bil on moj učitelj in ko sva začela to skupno pot, mi je rekel, da je prva stvar, pač osnova, da grem spet v cerkev, da pač k maši je pa treba v nedeljo. Pol mi je kasneje tudi pokazal duhovne vaje, sem šla na oskovnico, pa v gostečniku sva hodila, tako da sem spoznala v bistvu vero na čist drugačen način, ker vseeno sem bila vzgojena malo bolj tradicionalno. Tam v Velenju, iz kjer prihajam, je bolj taka tradicionalna župnija in nisem poznala v bistvu vseh teh globin. Zaradi svoje ločitve oziroma zaradi ločitve staršev sem imela velik strah pred poroko, ker pravijo, da 50% otrok ločenih staršev se pa spet loči, tako da tudi Grega je bilo malo strah, ampak na koncu sem se dahnila svoj da. Ja, v mladosti sem veliko romanov prebrala, ko se vsi končajo s srečnim koncem, a ne s poroko ali pa s tem, da dva pristaneta skupaj, ampak sem po poroki pristala kar precej na realnih tleh,
ker se je takrat tako pravo življenje za mene šele začelo. Ko sta bila na enih pripravah na zakon, smo se pogovarjali tudi, kaj bova storila, če se nama rodi otrok s posebnimi potrebami. To je bilo v Vipavskem križu, spomnim se, da je bilo en niz vprašanj, in med drugim je bilo tudi to vprašanje. In seveda so oba odgovorila, da bi tega otroka sprejela, ampak takrat nisem razmišljala, da se mi lahko ta stvar res zgodi, ker to je bilo res bolj v teoriji, ker kdo pa ima takega otroka, meni se je zdelo, da je teh ljudi zelo malo, sploh jih nisem poznala. Je bilo pa zanimivo, ko sem 2 leti po poroki zanosila, je bil v meni en tak poseben mir. Hodila sem takrat še v službo, ljudje so imeli kdaj opazke, da imam malo majhen trebuh, pa sem jaz deloma se to, pač vsak ima neke svoje predstave, sem pač verjela, da bo na koncu, mislim, da je vse v redu z otrokom. Tudi ginekologinja ni dala nobenega poudarka, mislim, ni kazala nobenega strahu. Otroček je bil skozi malo manjši, ampak je bil še na tistih standardnih mejah. In ja, ko me je ena sodelavka vprašala enkrat, če sem šla na nuhalno svetlino, se spomnim, da sem ji odgovorila, da ne bom odpirala tega darila, preden ga dobim v roke. In sem res verjela, sem zaupala, da bo vse v redu. Imela sem en tak poseben mir v srcu. Nisem pa vedela, da včasih naše besede Bog vzame zares in da ne da bi preizkušal našo vero, ampak preizkusi mogoče naše zaupanje v težkih trenutkih. In ja, pač nosečnost je bila zelo blagoslovljena. Sreča v nesreči je bila tudi to, da moja ginekologinje skoraj nikoli ni bilo, vsakič je bila ena druga, tako da noben ni bil preveč pozoren na to, da je bila kaj narobe. Šele zadnji mesec, v bistvu tik pred porodom, je ugotovila, da otroček od prejšnjega meseca ni nič zrastel. Takrat pa se je pa sprožila panika, so mi dali takoj datum za porod in so mi se pravi iz četrtka na ponedeljek so mi takrat sprožili porod. Rodila se je majhna luškana deklica, težka je bila dobri 2 kili in je dobila še dobre ocene ob rojstvu, meni se je zdela res lepa, ko sem bila vesela, ampak se je že po enem dnevu pokazalo, da se ne zmore dojiti. Bila je zelo krčevito jokala, bila je nemirna, rokice je stiskala v pest. In ko so naredili ultrazvok glave, so ugotovili, da nima povezave med levo pa desno hemisfero v možganih, temu se reče corpus callosum, in to je bil prvi znak za preplah. Spomnim se, ko mi je po 2 dneh zdravnica v posebni sobi povedala, da z najino hčerko ni vse v redu, in takrat se mi je zdelo, da se je res svet ustavil. Res mravljince sem dobila po celem telesu, zdelo se mi je, kot da gledam odzgori na sebe, kot da sploh ne bi bila jaz, kot da gledam en film. In spomnim se samo, da sem vprašala, a bo umrla. Je rekla, ne, umrla ne bo, bo imela pa verjetno zelo veliko težav. In pol, ko so po 2 mesecih naredili še genske analize, so ugotovili, da ji manjka en del kromosoma. Ja, genetika pa zahteva svoje, in posledično so bile, napovedi so bile zelo težke, od tega, da ne bo hodila, da ne bo govorila, da bo v bistvu rastlina celo življenje. In takrat se nama je zdelo z Gregom, da res padava v en prepad, noben nama ni znal dati odgovora, bilo je res težko. Ampak imava to srečo, da imava ob sebi ogromno ljudi, družino, ko so res takrat, ko so molili za naju in to se mi zdi, da naju res tako držali po konci.
Ne vem, zakaj ti zdaj jok, ker sem že tokrat povedala to zgodbo, ampak sem. Pozabiš mogoče po tolikih letih, ne, kaj si doživljal, pa se pa spet spomniš. Kmalu sem opazila, da so jo prehiteli vsi dojenčki po rasti od prijateljica, ne, ali pa od sorodnikov. Po parih mesecih je bilo res očitna razlika. Je bila očitna razlika, tako, ne vem, po letu pa pol so me še vedno sprašvali, če se je glih rodila, če je novorojenček. Tako da res je bilo eno tako težko obdobje. Po drugi strani sem imela pa toliko dela z njo, da nisem imela dosti časa za razmišljanje. Pač sledile so terapije, obiski bolnic, dobila je tudi epileptične napade, tako da smo dostikrat pristali v bolnišnici, pregledi. Zdravniki tudi niso točno vedeli, kaj se dogaja z njo, ker ona ima tako redko diagnozo, da ne vem, pač zvedela sva, da je takrat bilo 20 primerov na celem svetu prav s to diagnozo, kasneje sva jih še več odkrila prek Facebooka, ampak je to zelo nove raziskave so bile na to diagnozo in niti ni bilo še toliko primerov, da bi jih odkrili. Kar je bilo najtežje, je bilo to, da se mi je zdelo, da izgubljam tla pod nogami, da nimam življenja pod kontrolo, da stvari niso v mojih rokah. V bistvu, ko se ti kaj takega zgodi, v bistvu šele dojameš, kaj si dobil. In vem, da sem na začetku vprašala, takrat enkrat v tej stiski sem vprašala Grega, a pa se ne bo nikoli poročila, a bo vedno kar z nama. Vse to, ko imaš na začetku toliko dela, te to rešuje v bistvu. Ker skozi imaš občutek, da rešuješ situacijo in vsaj meni je to zelo pomagalo, da se nisem preveč vrtela v lastnih strahovih. Recimo, jaz sem si črpala mleko 11 mesecev, ker se ni mogla dojiti. Tukaj je že slikica naprej. Mi smo se pravi 20 mesecev po njenem rojstvu smo dobili še Izaka in v tistem času smo se preselili tudi v eno tako majhno staro hiško v Gameljnah, 300 let stara hiša. Sva je dobila v bistvu na posojo od nadškofa Urana, pokojnega, tako za par let, da smo si lahko tudi nekaj ustvarili pol kasneje, tako je izgledal naš dom. In tudi tukaj sem jaz kar nekako mogla kopati po vsem, česar sem se lahko prijela, ker mi je bilo res težko. Mi smo živeli v prvem nadstropju, to je bilo 36 kvadratov, noter sva si sicer uredila, je bilo prijetno, ampak res mečkano. Vsi smo živeli v eni sobi, pa je bila pa še kuhinja, pa kopalnica, spodaj smo pa preuredili prostore še v eno tako pralnico, pa delovno sobo. Tako da sva ostala v tej hiši 5 let, ko sva imela pa že Izaka, pa Floro Jona, se pravi, midva s 3 otroki v eni sobici, ko je bilo kar zanimivo. Ampak Bog ima včasih zanimive načrte za naše življenje, ker nas glih prek teh preizkušenj prihajamo v bistvu bolj v stik s sabo, pa s tem, kar v resnici smo, tudi tiste najtežje, najslabše lastnosti pridejo na dan. Tako da midva sva imela kar brušenje. Bila sva utrujena od teh epileptičnih napadov, skrbi za Evelin. Velikrat sva se kaj sporekla. Tako je bilo po eni strani dobro, ker sva ves čas obiskvala terapije, se učila teh pogovorov, ampak po drugi strani pa je bila kar ena taka šola ponižnosti. Jaz sem drugače Dinka, vedno sem imela svojo sobo in to mi je bilo najtežje. To bom še pol kasneje povedala. Sem dala te slikce, ko mi jih je Grega našel, da malo povem, kako nas je Bog res blagoslavljal, kljub temu, da po eni strani je bilo ful težko, po drugi strani pa toliko enih blagoslavov. V glavnem, kar je bilo najtežje pri Evelin je bilo to, da ni imela očesnega kontakta.
Ne glede na to, koliko sva se trudila, koliko sva delala terapiji, ona ni gledala v oči. In to je bilo, v bistvu ni vrnila nasmeha, tako je bila v svojem svetu in to je bilo meni kot mami najtežje. Mogoče bi izpostavila, to, no, ko sem omenila te napade. Zgodila se je ena nesreča, ko je bila še, mislim, da je bila stara 1 leto, tako je v bistvu v banjici zdrsnila nazaj, tako pod vodo in takrat tisto noč je imela prvi napad, je bil nek trigger, da so se potem začeli te napadi in so bili res vsakič, ko je imela napad, je tako pomodrela, da so mogla klicati rešilca in to je potem trajalo še 2 dni z njo v bolnici in pa so se menjavala, malo en, malo drug. Tako da, ja, po drugi strani, ja, težko fizično, psihično, hkrati pa je Bog začel res kazati v naši družini ene čudeže, tudi prek nje, ne. V tistem času sva, recimo, ko je bila stara 1,5 leta, sva začela hoditi v Zagreb na eno priznano kliniko, ko so delali, ne vem, so naredili iz teh otrok, ko je medicina dala že roko, mislim, ko je naredila križ čez njih, da nič ne bo iz njih, so jih spravili, nekatere do sedenja, nekatere tudi do plazenja, pač maksimalno so iz njih uspeli dobiti. Samo to je pomenilo ogromno enih ur terapij, vaj, ker sva tudi midva začela takrat to početi in smo se tudi po 2-krat na teden vozili na terapijo v Zagreb, tam delali z njo, pa je bilo vedno tako, a je delala, ni delala, če je bila naspana, je malo sodelovala, če ni včasih nič naredila, to je bilo res kar stresno. No, in ko smo, eden prvih obiskov, ko smo prišli tja, najbolj naj bilo strah, da bo rekel zdravnik, z njo pa ne moramo nič narediti, ona je pa brezupen primer. In ko se je že 1 uro trudil, ji prigovarjal, se z njo ukvarjal, v želji, da bi dobil kakršenkoli odziv, pa se ni zgodilo nič. In tako imaš tak občutek, ne vem, kot da je tvoj otrok na izpitu in bi rad, da nekaj pove, da nekaj pokaže, ampak ne more, in si kot starš tako že obupan. Tako res en tak obup je bil v srcu. No, pol v tistem trenutku se je pa približal še Grega, se je obrnil k njej in takrat ga je Evelin pogledala in se mu zasmejala. In moj mož, ko to pove, se še zdaj vsakič joče, ker to je bil res en največjih čudežev v povezavi z njo. Da so dobila res tako en odziv, da bo vse še v redu, da naj ne obupava. Tako da po tistem res nismo obupali in smo vztrajno, smo se vozili, ne vem, še kakšne 4-5 let v Zagreb, delali z njo, kot da smo pač v tistem času mi ostaja res v spominu res ogromno prevoženih kilometrov, popitih kav na Petrolu, pa izmoljenih rožnih vencev na poti, predvsem za druge ljudi, za vse, ki so se na njih takrat spomnila. To se mi zdi, da je bil res en tak blagoslov, ko je tolažil tudi nas. Ja, zanimivo je bilo to, ko so naj ljudje sprašvali, kako pa ona napreduje, ne vem, se z nekom nisi videl 1 leto, pa te vprašal, kako pa je napredovala, pa je v bistvu bilo še skoraj, po 1 letu še skoraj isto kot prej. In ja, to sta moja Mirjam, pa Flora Jona. Ja, so naj ljudje sprašvali, kako napreduje in ni bilo napredka. Tako da sva pa enkrat, ko je imel Grega koncert, moj mož je glasbenik, ne igra kitaro, in enkrat je imel koncert posvečen Evelin in sem zmontirala en filmček, tako da se je vrtel v ozadju za vse tiste, ko so sprašvali, kako je, da sva pokazala, kako se napreduje. Ta film je že zelo star, na koncu ga bomo mogoče predvajali. Je že zelo star, ampak še vedno tudi mene nagovori, ker se mi zdi, da včasih
nisem videla premikov, pa so vseeno bili, a ne. Velika milost je bila to, recimo, vedno sva srečala ljudi, ko so nama dali neko spodbudo, da sva zmogla naprej. Recimo, ena mamica mi je rekla, ko sva se srečali na Soči, na terapijah, da naj se čim prej upogumva še za kakšnega otroka, ker najtežje je, če ostaneš samo z enim bolanim doma in se pa vse okoli njega vrti. Jaz verjamem, da marsikdo ne zmore in tudi veliko staršev, pogumnih borcev so spoznala, ko imajo enega, kar je res težko, ampak nama je bilo dano, da sva se odločila pol še za enega, pa pol še naprej, ampak to je bila res ena taka velika tolažba za naju, ko sta dobila Izaka, ker je bil zdrav, odziven, pameten, vse tisto, kar bi mogla že prej kot starša doživeti, kar nama je bilo odzeto, sva zdaj lahko doživela, ta naravni razvoj. Zdaj je Evelin stara že 16 let, marca je bila stara 16 let, in tako lahko rečem, da je en velik blagoslov za našo družino. Veliko enih čudežev nama je že prinesla. Recimo, če date naprej, zdaj ne vem točno, katera slika sledi. Eden teh čudežev je bil, ko smo na pobudo prijateljev šli, smo romali v Vatikan in ko smo hoteli priti na prizorišče, so nas pustili naprej, ker nam je Evelin zrihtala to, ker je invalid, smo šli vsi prek vrste in ko smo stali tam v spredi, so najina otroka dva, takrat sem jih imela 4, so poklicali na papa mobila in sva rekla, res vedno se hecava, da to nam je Evelin zrihtala. Tudi ona je bila tam v spredi, pa je papež blagoslovil, prejšnji papež Frančišek. In to je bil zadnji obisk, še možen, v oktobru, zdaj pa je 2021, takrat, ko se je pa korona začela, tako da smo še ujeli zadnji vlak, da smo lahko šli. In res je bila ena taka velika milost. Pa če daš naprej, takole jo je papež blagoslovil. Tudi na poti do tega dogodka sem molila za ljudi, jih izročala, no in pa smo dobili tudi mi eno tako nagrado, da smo bili tam čisto blizu. Tako da lahko še naprej, slike so malo pomešane. Po 5 letih, ko smo bili v Gameljnah, se nam je pa zgodilo, da smo lahko zgradili tudi svojo hišo. Ko smo iskali parcelo, je bilo zanimivo, da je ta gospa, lastnica, ko je videla Evelin, je rekla, da ona želi, da naša Evelin prebiva v tej hiši, da si jo predstavlja na gugalnici, kako bo gledala ta lep razgled, ker za našo hišo so travniki, mi smo na Barju in za našo hišo ni več drugih hiš, samo še polje. In tudi tukaj mislim, da nam je marsikaj tako uredila. Od tega, da so nam v tistem času, ko sva gradila, pa nama je zmanjkovalo denarja, so nama eni sorodniki, ko prej sploh se nismo kaj dosti združili, so nama dali zraven, pa en stric iz Kanade nama je odpisal dolg, ko sva si sposodila, tako res ful enih čudežev. Se mi zdi, da Bog nama je res pokazal, da, ker sva mu bila, ne vem, mogoče zvesta v malem, je on poskrbel takrat, ko nisva zmogla, ko sva bila v stiski, je on ulil čez mero vsega, kar sva rabila. Ne vem, jaz lahko rečem, da če ne bi imela nje, se moja vera ne bi tako krepila, kakor se je. Ker v tistih stiskah, ko sem bila doma in jokala na kolenih, se mi začelo odpirati Sveto pismo in sem dobila tolažbo. In pa so začele v meni hoditi prijateljice ali pa prijateljice od prijateljic in sem molila zanje in smo skupaj odpirali Sveto pismo. Tako je bilo res, ne vem, kot da bi Sveti Duh deloval, da je mene tolažil prek tega, ko sem pomagala drugim. Zdaj nimam več toliko tega, to je bilo res eno tako obdobje močno.
To bi še rada povedala, no, da preden sem dobila Evelin 1 leto prej, jaz sem bila še vedno bolj klasična kristjanka, nisem še začutila te močne spodbude ali pa da bi me Jezus res dotaknil. Sem bila na enem koncertu, ko sem bila skupaj z Gregom, sem bila povabljena na eno srečanje prenove duhu, gre za seminar izlitja Svetega Duha. In po tistem, ko so molili za mene, sem začutila, da je Jezus res živ in da deluje v mojem življenju. Ne vem, res ko bi doživela nove bikošti. Res tako močno sem vzljubila Svetega Duha, da do takrat ga sploh nisem poznala ali pa nisem dala pomena temu, da je tudi on del Svete Trojice. Čist me je prevzel. In to je bila Božja previdnost, ker to je bilo 1 leto pred rojstvom Evelin. In po tistem sem imela svojo molitveno skupino, kamor sem hodila z njo in so ljudje molili zame in za njo. Tako da so skupaj hodile. Da sem imela takrat res ljudi ob sebi, mi je pomenilo največ. In se mi zdi, da Bog res daje pravo sosledje dogodkov v življenju. Nič ni slučajno, ampak ti res, ne vem, ti ponuja pravo oporo ali pa tako res, kot da si na plezalni steni pa zbiraš klin za klinom in vsak nasleden je pomemben, in te vodi v pravo smer. Tako je bilo pri meni. To je naša hiša, mogoče da še naprej, mislim, da ste še ene 2 slike. Aha, to je pa, ja, to bo še filmček za na konec. Mislim, da so še naši sorodniki, to je njen krst. Aha, lahko greš. Mislim, da je bila še ena slika sorodstva, to se Grega vedno heca. Njegova, se pravi, to je njegova žlahta, bratje, sestre, pa njihovi otroci, pa je pa še moja družina, je pa vsi sorodniki, kar jih imam, približno ista številka. Zdaj nas je že malo več, ko imamo otroke, ker jaz sem edinka, nimam brata in sestre, ampak tako sem blagoslovljena, da sem prišla v eno tako veliko družino, da so me sprejeli in da so tudi oni v bistvu ves čas podpirali naju z Evelin, z molitvijo in z varstvom. To bi čisto na koncu še rekla, da Evelin ne govori, ne hodi in ne more sama jesti. Praktično se skoraj nič ne premika. Kljub temu pa je res ena taka velika učiteljica življenja. Kaj naj jo je naučila? Naučila naj jo je nesebične ljubezni, pomoči drugim. Ker je ona tako nemočna, nama kaže, da smo ljudje ustvarjeni drug za drugega, zato da si pomagamo med sabo. Ona živi res v popolnem zaupanju in predajanju, da bo poskrbljeno za njo, ker sama ne more poskrbeti za sebe. In vsem zaupa, da bo vse v redu in se ne obremenjuje s preteklostjo in prihodnostjo, res živi v tem trenutku. Res je ena taka prispodoba, kako bi se mi mogli vršiti v Božje naročje in zaupati, da bo za vse poskrbljeno. Evelin ni samo dar za naju, ampak je dar tudi za najne ostale 4 otroke. Ob njej se zavedno ali pa nezavedno učijo potrpežljivosti, pomoči pa sočutja. Sicer to ni vedno enostavno, marsikdo si našo družino mogoče iz slik predstavlja, ne vem, vedno nasmejano, prijazno in to, pač to je hiša polna enega dretja, pitja, ne vem, zdaj imamo še najstnika, pač res smo glasni, ampak vseeno je pa drugače, ker otroci morajo počakati, mi odprejo vrata, ko rabim z vozičkom ven, ne vem, dajo ji za jesti, recimo Mirjam jo hrani, mi je pri 3 letih presenetila, ker je kar sama začela hraniti, tega prej noben otrok ni sam od sebe. In ko sem bila noseča z Mirjam, se pravi s Peto,
sta mi ves čas nosečnosti ta starejša dva pomagala dvigati Evelin, ker jaz nisem smela, ne, zato da smo jo dali v avto, da smo jo dali v posteljo. Tako no, se mi zdi, da včasih se ne ukvarjajo z njo v taki meri, kot bi si midva želela, ampak vseeno nas pa življenje z njo vse skupaj preplavlja, ne, dihamo skupaj in Evelin res tke ene take nevidne nitke ljubezni, ne, ker so pozorni na njo, so pozorni na invalide v svoji okolici. Glizanč mi je moj najstnik rekel, ko ne bi tega od njega pričakovala, je rekel, veš, mami, jaz sem povedal v šoli, da imam sestro invalidko. Sem bila tako kar ponosna na njega, ker vem, da je imel ne 2 leti nazaj kar težave s tem, mu je bilo nerodno pred sošolci in to. Spoznali smo ogromno, veliko družin invalidov, tudi v župniji imamo enih par takih družin, se čutimo zelo povezani z njimi. Prej tega sploh nisem opazila, jaz nisem nikoli opazila invalidov okoli sebe, zdaj pa smo s prijatelji ustanovili celo eno društvo za pomoč otrokom s posebnimi potrebami, da se lahko družijo, tako, da imajo varstvo, pa se lahko starši malo spočijejo v tistem času. Tako. Evelin je bila pred kratkim na operaciji, 2 meseca nazaj, danes je prvič, odkar je iz gipsa v bistvu bila v avtu pa na vozičku, da je spet zunaj, ker je bila zdaj še bolj nepremična, kot kar prej, se je mogli operirati kolk in je glih 2 tedna nazaj dala gips dol. Tako da se mi zdi v tem času, ko je po operaciji, mi je še bolj kazala to potrpežljivost, ker ona je res bila nepremična in samo obračala sem jo lahko v posli, ampak je bila kljub vsemu potrpežljiva in vesela in zadovoljna, nobenega pritoževanja. Tako no, bi rekla samo to še, no, da ona, čeprav ne govori, zelo nagovarja, čeprav ne hodi, spreminja življenja in čeprav se ne more premikati, dela velike premike v srcih in življenjih ljudi, ki jih sreča. Tako da Bogu hvala za to izkušnjo in hvala vam. Pa ne vem, verjetno nimamo več veliko časa. Aha.
Mogla bi biti še glasba zraven, tako da si lahko pogledate še enkrat na internetu, če še kdo ni videl. Zgodba o Evelin je na YouTubu. Pa če je še kako vprašanje, drugače pa